Kaj počnemo učitelji, kadar ne izvajamo svojih monologov, kadar ne trpinčimo publike z monologi? No, kaj vam je, se ste učitelji, kaj vam je najbolj pri srcu? Spraševanje. Ne? In za začetek vam bom postavil eno zelo enostavno vprašanje. Če ste pozorno poslušali prelemino, ne, je omenila eno številko. Govorila je o metaforah, 7 milijard je rekla, ne, in je mislila pri tem na populacijo, na globuse, koliko je, ne zdaj krav, ne, goveda, razne sorte, ampak koliko je homo sapiens, koliko je ljudi. Kam gre socializiran človek danes pogledati, preveriti ta podatek, ali ima mina prav s temi 7 milijardami ali ne? No, kam greste gledati? Ja, poguglamo, ne? Poguglamo in kaj se nam pojavi na vrhu med zadetki? Se nam pojavi nekaj takega, ne? Lahko pogledamo v angleščini, tam je informacija popolnejša, ali pa še v kakšnem od 54 jezikov, v katerih je ta članek spravljen, tudi v slovenščini ga dobimo. Ne? Tam se poučimo, da je nekaj več, 7 milijard in 138 milijonov ljudi, kar je strašno velika številka. Ne? S takimi velikimi količinami ljudje nimamo radi opravka. In smo se navadili, da jih lepo razdelimo, kategoriziramo, popredalčkamo. Kako populacijo, kako ljudi delimo običajno? Ja, recimo na ženske pa moške je uveljavljena ne, delitev. Ne. Potem je še ena stari, mladi, lahko tudi umrle, no, pardon, stari mladi, zadošča. Potem, katera delitev je na slovenskem najbolj popularna? No, katera? Na rdeče pa? Ja, bele ali črne, karkoli že. Meni je osebno najbolj všeč delitev na tisti del ljudi, ki je z življenjem, kakršno je, zadovoljno in bi radi to življenje samo užili, čim bolj popolno užili. Carpe diem je geslo te polovice ali koliko je že ljudi. Ali pa recimo še eno geslo bom rekel, pustiti biti, ne? Naj bo, kakor je. Lep zgled takega človeka, ki je hotel samo živeti, hotela je samo živeti, je, kjer je bral nagrajeni Jančarjev roman To noč sem jo videl, uboga Veronika Zarnik, ne, ki je živela v nesrečnem času, ki je zahteval od nje drugačno obnašanje in je nesrečen konec storila. Kdo pa je na drugi polovici, ne, od tega zadovoljstva s svetom in okoljem? Na drugi polovici smo pa večji ali manjši nergači, nezadovoljneži, pravzaprav se nimam niti za nergača, ampak spadam med ljudi, ki mislijo, da bi moral Bog pravzaprav tudi nedeljo še delati. Ne? Ker je v soboto projekt, plemeniti projekt, ki se ga je lotil, še ni bil čisto do konca pripeljan in če bi še nedeljo, še malo bi stisnil, ne? Pa nam ne bi bilo težko na tem svetu. Ne? Tako moramo pa zdaj za njim popravljati zadeve. Ne? In verjamem, da je tudi med publiko veliko takih, ki ste prepričani, da se da na tem svetu še marsikaj, kar je narobe, popraviti na boljše. Popravljavci sveta. Ne? Med predavatelji, mislim pa, da smo kar vsi taki, po defaultu, ne? Drugače se sploh tukaj ne bi znašli, če ne bi nekaj nujno morali sporočiti, ne? S čimer bi napravili ta svet nekoliko za kanec boljši, kot je bil včeraj. Ja, načinov za popravljanje in izboljševanje sveta je veliko, eden izmed najbolj učinkovitih načinov v zgodovini je bil, no, kdo ve, brez nagrade sprašujem, vojna. Ne. Ponavadi je tako, da je želja, kako bi moral biti svet urejen,
veliko ne, in te želje so si včasih nasproti. Sosed običajno, živaš sosed običajno, čisto drugače misli o svetu, kaj je treba postoriti in pride do konflikta in druge poti ni, kot da se mu napovemo vojno, ga premagamo, potem pa z tistimi, ki preživijo v tej vojni, gremo svojim socialnim eksperimentom naprej. Vojna ni več prav popularna, posebej pa za Slovence nekaj dosti prišla v poštev, to smo se učili pri zgodovini, ker ni, Slovenci niso imeli svojega plemstva, ker niso imeli svoje gospode, svoje države, si eliminacije sovražnika, ki stoji na poti proti boljšemu svetu, preprosto to ljudstvo na južni strani Alp ni moglo privoščiti. Tako da je moral priti Prešern, ki je ponudil drugačen recept za preživetje, učil je, da to, kar prihaja od zunaj, od tujcev zlobnih, ni vse narobe, ampak da je treba tisto od njih prevzeti lepo in podomačiti, adaptirati, vzeti za svoje. Sam je to počel v svojem življenju, tako da je prevzel eminentne pesemske forme in jih ugradil v slovenščino, jih upeljal v slovenščino in na ta način postavil slovensko literaturo in slovenščino na kulturni zemljevid sveta. In počeli so tudi njegovi junaki. Recimo Črtomir je tako sprejel sprva sovražno krščanstvo in potem postal celo duhovnik. Ne. Kaj danes počnemo, kako danes peljemo svet na boljše? Vojna smo rekli, ne pride upoštev. Prešernov model, ja, no, sam Črtomirov manjka. Potem popravljati svoje materialno stanje na boljše. To je nekam nespodobno. Vse vemo, da se nikoli ne neha. Ne. Zmeraj je premalo, zmeraj imamo premalo. Ne. In vedno bolj postaja normalno, običajno, da popravljamo svet na kulturnem področju. Torej, povečujemo število izbirnih možnosti v svojem življenju, ker to je definicija kvalitete življenja. Torej, imeti čim več kulturne izbire na razpolago. Kulturne izbire so danes raznovrstne, ker sem sam slovenist, lahko govorim o tistem, kar približno poznam, to je jezik. Kako lahko jezik prispeva k našemu kulturnemu blagostanju, k naši kvaliteti življenja, k našemu popravljanju sveta. Koliko je bila že prej številka? 7 milijard ne, ljudi. Zdaj še drugo vprašanje, koliko je pa jezikov na svetu, da se približno pozicioniramo, kam slovenščina spada? 7 tisoč ne, je nekje številka, nekaj več ne, jezikov na svetu. V različne kupčke jih dajo strokovnjaki in slovenščina je pri tem kupčkanju kar lepo na uglednem mestu. Slovenščina spada statistično gledano med velike jezike. Med velike jezike spada samo 3,5% jezikov na svetu. Veliki so pa tisti jeziki, ki imajo več kot 1 milijon govorcev. Ne? Mi imamo 2 milijona govorcev, to pomeni, da smo že v prvi skupini velikih jezikov. A se lahko navate na to misel? Veliki slovenščina, veliki jezik. Ne? In med temi velikimi jeziki, tam ne sem jih obkrožil rdečo, da bo jasno, jutri v šoli prva informacija to, slovenščina veliki jezik, ne? Nič več kalimerovskega, mali jezik, small is beautiful in tako naprej. Ne? Spadamo v drugo skupino tako imenovanih vitalnih jezikov, ki jih ni treba preveč skrbeti za preživetje, torej imamo vsa možna urodja na razpolago za bodočo kulturno eksistenco. In ja, se v tem dobro počutimo. Kako se sploh merijo te preživetne sposobnosti jezikov, kako smo zasedli tako visoko mesto? Eden izmed kazalcev, eden izmed indikatorjev te jezikovne razvitosti, kulturne razvitosti je tudi število člankov na Wikipediji in kvaliteta člankov na Wikipediji. A ste opazili ta retorični krok na začetku Wikipedija, pa zdaj na sredi Wikipedija? A ni bilo to spretno? Ne? To je bilo spretno, kot da bi hodil v šolo. Ne? No, ja, in zdaj, ko sem rekel Wikipedija, z men grejo takole kocine po konc, ne, postanem mečken vročičen, ker v Wikipediji preprosto ne znam govoriti neutralno. Ne?
Zdaj, Matej je že omenil, da spada med zasvojence, med vikiholike, to se pravi ljudi, ki brez Wikipedije ne morejo več živeti. In to ne zdaj samo popovdne, pa ob nedeljah, pa ob sobotah in to tudi ob lepem romenu, ne samo, kadar gredeš, ampak tudi v šoli. Ne? V šoli se mi zdi, da ne znam se več iti ne seminarje, ne predavanje, če nimam pri roki ves čas informacij z Wikipedije in pa ne samo informacij, ampak tudi, da ne bi Wikipedijo delal, da študentje v razredu Wikipedijo delajo. No in Wikipedijo razumem, da je ne samo kot vir informacij, kamor hodimo po informacije, kot smo na začetku omenili, ampak tudi kot prostor, ki kamor informacije dajemo in kjer se dogaja nekaj za našo civilizacijo prelomnega. Nekaj, kar lahko rečem, da gre za novo paradigmo, novo kulturno paradigmo. Dogaja se nekaj, kar se nikoli v zgodovini ni dogajalo. Wikipedija nam ponuja možnost za kreativno udeležbo, za kreativno poseganje v ta svet, kar je bilo v preteklosti dano le redkim. Takole so jeziki na Wikipediji razporejeni po številu člankov, po številu gesel, tega zdaj že več 10 milijonov, slovenščina ima trenutno 140 tisoč članki je na 40. mestu, ne? Sicer počasi padamo, ampak naše pravično mesto, glede populacije, je tam okrog 150, tako imamo še nekaj časa za dosego tega mesta. Zakaj se mi zdi Wikipedija tako prelomno, tako fantastično, skoraj je metafora novega sveta, novega svetlega sveta. Včasih se humanisti se ponavadi s takih izrazov norčujemo. Brave new world, to je pravzaprav, ponavadi se hecamo na to. Jaz pa res verjamem, da ta možnost obstaja in da bomo ta svet dosegli skozi s pomočjo tega medija. Kaj je tako revolucionarnega pri Wikipediji? Prvič to, da je to v nasprotju s pričakovanjem večine, ne samo prostor, tako da informacije jemljemo, ne? Ampak je to prostor, kamer dajemo. Posebej Gorencem je to zelo težko razumeti, ampak jaz verjamem, ne, da imamo možnost, da doumemo to, da Wikipedija kliče po našem kreativnem deležu, po naši udeležbi. Druga presenetljiva reč je skoraj, če bi glasovali, verjamem, da bi rekli, ah, se to pa ne more biti res, da ni odvisna ne od ideologij, ne od držav, nikogar ne zaposluje nobeno ministrstvo, nobena inštitucija na slovenski Wikipediji in vendar že 12 let producira članke, 140 tisoč gesel, veste, koliko je to? To je nekaj 10 enciklopedij Sloveniji, ne, je to. In funkcionira, brez državne podpore, ni prisesano na noben državni sesek, ne, in vendar živi. Ne. Naravnost čudež, to je čudež. In še večji čudež, no, zdaj bom spet Gorence omenil, da je Wikipedija zaston, zaston je pa lahko zato, ker se ravna v skladu je vzelo za res tiste prešernove verze, ki so bili kritični do kranskega, slovenskega zaslužkarstva, do občutljivosti za zaslužit, torej za, kot govorijo verzi iz elegije rojakom, Slovenec tile dobička išeš. To ni svet Wikipedije, ne? Mi se tukaj ravnamo v skladu z prešernovo kritiko in pišemo gesla za ston, zato da so lahko ta gesla oziroma to znanje, te informacije za ston vsem. Wikipedijo lahko piše kdorkoli. Kdorkoli. Prijavljen, neprijavljen, pod svojim imenom, pod izmišljenim imenom, lahko se samo pod imenom stroja, na katerem tipka pojavi. In boste rekli, to so pa lahko, to je pa nevarno. Ne? Če lahko kar vsak, kdo dela, potem pride lahko do tega, da kakšni čudaki pridejo zrava. Ne? Pa je moja izkušnja ravno obratna. Ko smo začeli študenti delati v razredu en projekt, ne, so nam dali enega koordinatorja, ki je skrbel za osnovne informacije, in so bile dekleta strašno navdušene nad njim, izkazal se je kot najverjetno kompetenten, en domen je bil in so rekli, dajmo ga povabiti v razred, da bomo uživo prediskutirali zadeve, no, potem pa se je domen moral razkriti svojo pravo identiteto in skazalo se je, da ne more priti v Ljubljano, da ni študent elektrotehnike v zadnjem letniku študija, kakor so dekleta potihem upala, ampak da je učenec 7. razreda osnovne šole Ruše, ne, in da je pokuril že vse počitnice, ki mu jih ravnatelj dal. Ne, to je en tak pozitiven primer, ki je to.
Zdaj, so pa seveda tudi razni zlikovci prihajajo na tako odprto mesto. To je tako, kot da bi moral nekje no, šipo veliko ne, in koga ne zasrbi roka, da bi to šipo razbil. Wikipedia je tak prostor, ne, kjer lahko vsak pride in pokonča, kar se mu, koli, se mu zaljubi. In tako občutljivo geslo, kjer se ponavadi vandalizem dogaja, je naš France prešeren. Ne, žalno okrog 8. februarja ali pa kadar je kdo vprašan pa presloveščin dobi cvek, ne, potem pride in se maščuje to vršici tako, da gre na prešernovo geslo in potem prebriše kakšen odstavek, pa kaj grdega napiše. Jaz tega ne bom bral spodaj, ker je grdo, če kdo dobro vidi, lahko imeno za druge na glas prebere, če si upa. No, takole si je nekdo pač privoščil, verjetno kakšen mulc ne, iz osnovne šole si je privoščil vandaliziranje članka. Še v isti minuti, in to je običajno dolžina vandalizma na Wikipediji, na angleškem mislim, da 2 minuti in pol, na slovenskem pa različno od članka do članka, ampak tukaj je bil še v isti minuti, je bilo geslo vrneno v staro stanje. Firbet se mi je matral, kdo je to naredil, podpisal se je neki Šamunangma 7. Ne? Pač ljudje se izbirajo vzdevke. Ne? In nam je zanimalo, kdo to je, ne? In se je pokazalo, da je to tale. Ne? Čist črn in čist suh, ne? In se predstavlja kot tamilec. Ne? Tole pa že ne more biti tamilca, mora jaz zastopiti slovensko, da bo vedel popraviti vandalizem. Ne? Ne, ampak se je res, ja, sem opisal in je rekel, da je res tamilca slovensko ne razume, ampak da si malo z Googlom pomagla, še bolj pa pozna obnašanje na Wikipediji. Vandali se obnašajo predvidljivo in da uspešno že nekaj let odpravlja vandalizme na malih Wikipedijah. Ne? Kakšen nauk? Kakšen nauk? Kdo ogroža slovensko kulturo? Kdo? Tamilci, priseljenci, a? Ali domače, avtohtono govedo, ne? Ki ga tamilci rešujejo slovensko kulturo in prešerna pred slovenci. Več, ko je avtorov na Wikipediji pri članku, boljša je kvaliteta, potem se tudi kvaliteta člankov meri. Potem z ena izmed lepih lastnosti principov Wikipedije je to, da so informacije mednarodno takoj primerljive, lahko si pogledamo, kako to stvari obravnavajo drugi narodi. Potem veliko stopno samorefleksije ima tudi ta medij. Na pogovorni strani, v historijatu lahko gledamo, kako se zadeve razvijajo, se dogovarjamo za rešitve, za optimalne, za konsenzualne rešitve. In pa, to česar nismo v vsakdanjem življenju navajeni, transparentna je do zadnje vejice. Ve se točno, kdo je kdaj, katero vejico premaknil, vse je dokumentirano. Tudi napake so vse dokumentirane. Zato je vse ropotanje proti Wikipediji, ne, ki si ga včasih privoščimo učitelji, preprosto rečeno, odveč. Lepo vas prosim, sad ste, večinoma ste učiteljca, ne, če ste do zdaj prepovedovali Wikipedijo, lepo vas prosim, ne tega početi. Ne. Vsaj meni na ljubo, ki z Wikipedijo živim, ne. Vsaj tisti članki, pri katerih sam sodelujem, so uredni citiranja. In še marsikaj drugega. Ne. Wikipedija prerašča strokovni medij. Niso vsi dobri, kar je slabi člankov, tistega ne dovolite citirati. Če kdo citira tako, da ne pove, odkot je vzel, to pomeni, da je ukradil. Je tako, kot da bi ukradil češpe na sosedovem vrtu. Prepovejte in kaznujte to. Še bolj pa priporočam, da dejte naročiti ubogim otrokom, da pišejo na Wikipedijo. Ne, da črpajo informacije dol, ampak da informacije popravljajo. In to bi želel tudi za konec vam izreči to željo, pobožno željo. Zdaj, ko boste naslednjič nezadovoljni s kakšnim člankom, s kakšno informacijo, pogledajte, kakšna stroka, pa to pa še tega ne piše. Angliški člank ima lepše, pa Nemci dobro ne piše, Slovenci pa nič ne. Dejte, če veste, kje je napaka, če kje vejca manjka, kje je kakšna beseda odreč, samo kliknite tam nek zgorej na uredi kodo ali uredi in popravite Wikipedijo. Na ta način boste popravili konec našega sveta, ki je zmeraj bolj pomemben, to je virtualnega sveta, tam vedno več časa preživimo v tem virtualnem svetu in to je en lep zgled za to, kako bomo naslednjič popravili tudi tisto, kar nam v vsakdanjem življenju ne paše, mečken po mečken, ne, kamenček po kamenček, pa bomo zadovoljni v tem svetu. Ne.